Pozdravljeni. Danes bom spregovoril o imenu, katero je znano marsikateremu navdušencu nad motošportom. Ne samo Formule 1, temveč tudi dirk za 500 mil Indianapolisa, drugih ameriških dirk, ustrajnostnih dirk Endurance in še marsikaj. Danes bo govora o Loli, tisti stvaritvi Erika Brodleja, katera je obstajala od leta 1958 do 2012. Na začetku se bom malce posvetil imenu tega slavnega konstruktorja. Odkot Lola? To je ena izmed skrivnosti, kateri je Erik Brodlej ponesel s seboj v grob. A obstajajo miti in legende, odkoder naj bi ta ime izviralo in tisto najbolj verjetno se mi zdi vezano okrog znane pesmi Whatever Lola Wants, katera je bila popularna tam v drugi polovici 50-ih let. Whatever Lola wants, oziroma v slovenščini Lola dobi, kar si želi. In prav to nekako kaže na tisto filozofijo, ki jo je imel ta konstruktor oziroma Erik Brodlej. Ponuditi strankam najboljšo šasijo, katero so lahko kupili z njihovim denarjem. In prav ta stavek nam pove, kako dvorezen je bil lahko ta meč, katerega je imel Erik Brodlej. In sodeloval je v nešteto kategorijah. Lola je bila prisotna v Združenih državah Amerike, v Evropi, v Formuli 1, v Endurance, v Formuli 2, Formuli 3000, skratka povsod. Samo tako, da se bomo malce razumeli. Znani Ford GT40 je nastal iz projekta Lole. In tudi naprimer Nigel Mansell, znan junak Formule 1, je svoje prvenstvo v seriji kart tisto leta 1993 zmagal s šasijo Lole, kar je bila tudi zadnja velika zmaga te znamke. A pustimo druge kategorije pri strani, pojdimo raje na Formulo 1, tisto, kar nas najbolj zanima. Lola dostavi svoje šasije prvič v Formulo 1 leta 1962. Ekipa je bila tista, ki jo je vodil Rick Parnell. Imel je zanimivega voznika v svoji ekipi, John Surtees, verjetno poznamo vsi. In že na svoji prvi dirki je Lola Mark IV dosegla pole position, kar je bilo veliko presenečenje. A v naslednjih dirkah je Surtees dosegel celo dve drugi mesti. Na to leta 63 ni bilo več toliko denarja in ustrezni so bili tudi rezultati, brez omembe vredni. Lola izgine za nekaj časa iz sveta Formule 1. Najbolj opazna je bila leta 1967 in 68 kot uradna ekipa BMW-a v Formuli 1. A bodimo pozorni, takrat so uporabljali šasijo T100 in T102. Predvsem na veliki nagradi Nemčije so bili prisotni, a šlo je za bolide Formule 2, katerim so dovolili štartati, da so malce zapolnili tisto štartno vrsto. A Lola leta 1967 je bila še kako prisotna v Formuli 1, čeprav uradno niti ne. Namreč Honda RA300 ni bila nič drugega kot Lola T130, projekt, katerega so naročili Japonci, ker so videli, da tehnološko niso bili sposobni doseči tistega kvalitetnega nivoja ostalih ekip. A Japonci so plačali in kaj so naredili pri Loli, oziroma kaj je naredil Erik Brodlej? Vzel je šasijo imenovano T90. To je tista šasija, s katero je Graham Hill leta 1966 zmagal dirko za 500 mil Indianapolisa. Predelal jo je, tako da je lahko sprejela Hondin motor in bila ustrezna tistim pravilom Formule 1, in poslal na progo. Bili so leta 67 v ogromni zamudi. Na prvo dirko so prišli šele za veliko nagrado Italije. Na srečo so jo zmagali. A RA300 je sodelovala samo na štirih dirkah. Naslednje leto je prišel RA301 oziroma Lola T180, kateri je nadaljeval to zgodbo. A
Tarša sija je bila mišljena samo in isključno kot mašino za tisto znano, a nesrečno Hondo RA302. Kogar zanima, je poseben prispevek o tem, bližnjica kot ponavadi v opisu. Lole tistega časa seveda so bile konkurenčne, a nekje tam, če smo pravzaprav iskreni, na sredini štartnega razporeda. Bile so notorično pretežke in tudi tista zmagovita RA300 je bila bistveno nad minimalno dovoljeno težo. A vse eno, po tej avanturi z Hondo, Lola se zopet umakne iz Formule 1. Pride nazaj v naslednjem desetletju, točneje leta 1974, ko je Graham Hill, tisti, ki sem ga že prej omenil pri zmagi 500 mil Indianapolisa, ustanovil svojo ekipo, imel sezono s šasijo Shadow, katera je bila pod pričakovanjem. Zato leta 1974 uporablja šasijo Lole, Lolo T370. A spet se je zgodba nekoliko ponovila. T370 ni bila nič drugega kot predelana šasija Formule 5000. In seveda malo denarja, malo glasbe in rezultati temu ustrezni. V naslednji sezoni vidimo izboljšavo T371 in to predelavo v Hill GH1. In kdor pozna zgodbo ekipe Embassy Hill, ve, kako se je končala s tisto tragično letalsko nesrečo. Na to Lola zopet izgine iz Formule 1 in se pojavi nazaj komaj čez desetletje. Z ekipo Haas Lola v sezoni 1985-86. Slišali boste tudi z imenom glavnega podkrovitelja Beatrice Haas Lola. Šasije LH1 in LH2 z motori Hart oziroma tistimi najboljšimi motori Ford v turbo eri. Zmanjkalo je tudi tu denarja, tudi tu je šel razvoj strmo navzdol in bizarno se je zgodba končala. In tudi to sem že opisal v onem prispevku, kateri je govoril o ameriških ekipah. Spet, kolikor zanima zgodba bolj podrobno, si lahko ogledata. A tokrat Lola ni izginila iz Formule 1, zamenjala je le ekipo. Vsi se spomnimo ekipo LaRus, katera je delovala tam konec 80-ih in začetek 90-ih let. No, oni so uporabljali šasije Lola. Leta 87, 88, 89, 90 in 91. Boniku rezultati niso bili ne vem kako navdušujoči, razen tistega tretjega mesta, ki ga je dosegel Aguri Suzuki, kateri je imel kasneje tudi svojo ekipo, Super Aguri. In bom rekel, to sodelovanje z Lolo se je spet končalo zaradi pomankanja denarja. A že leta 93 imamo Lolo T93/30 v Scuderia Italia. Scuderia Italia je prej imela Dallaro, nato je od tam presledovala k Loli, a pri Loli tokrat so popolnoma ustrelili mimo. Niti Michele Alboreto ni bil sposoben s svojimi izkušnjami tiste šasije spraviti v red. Pričajo o tem, da je bilo dano premalo denarja v razvoj in seveda takoj se je pokazal velik zaostanek. Sodelovanje se je končalo po eni sezoni, po sezoni 93 tudi Scuderia Italia ni več oziroma sledila je neke vrste združitev z Minardijo. Na to v sezoni 94 in 95 so sledila neke vrste testiranja, kjer se je Lola trudila z prototipi, s testiranji, kako bi postala neke vrste ekipa za Forda, kjer bi uporabljali tiste motorje V8, medtem ko bi po virih iz tedanjega časa imeli pri Benettonu motorje V12 pod znamko Jaguar. Seveda, da iz vsega tega ni bilo nič, a testiranja so bila. In na koncu leta 97 pridemo do tistega dela, kateri je izjemno zanimiv za nas navdušenca Formule 1. Prvič, da se je Lola pojavila v svetu Formule 1 tudi kot ekipa.
Namreč dobili so pokrovitelja Mastercard in na začetku sezone 97 prišli z velikim hrupom v svet Formule 1 šasija T97/30. Vse lepo in prav, če ne bi v Formulo 1 prišli eno sezono prezgodaj pred tistim, kar je bilo načrtovano. Skupek, ki smo ga takrat videli na tej šasiji, je bil iz delov tistih testnih bolidov, iz delov šasi za Formulo Kart, ameriške serije in praktično brez ene same prave ure v vetrovniku. Rezultati porazni. 107% niti od blizu. Približno tako, da bomo imeli občutek, bili so tam okrog 11 sekund za pole position. Mastercard, kateri je silil Lolo v prihod v Formulo 1 sezono prezgodaj, se je zavedel svoje napake, ni plačal svojih računov in takoj umaknil svoje sodelovanje. In praktično po enem nastopu na kvalifikacijah tudi Lola je izginila iz površja. Nismo jo videli v nadaljevanju sezone in tudi če pogledamo slike, kako je izgledala ta šasija 97/30, ni treba biti ne vem kak inženir, da se razume, kako zadaj je bil ta projekt z razvojem, če primerjamo z drugimi bolidi tiste sezone. Na to smo še nekaj slišali okrog leta 2010, da bi radi prišli v Formulo 1, a Eric Brodley se je umaknil, ekipo prodal in ta leta 2012 zapre svoja vrata. Praktično konec zgodbe o Loli, enemu izmed najbolj znanih imen v svetu celotnega motošporta in tudi Formule 1. Hvala za vašo pozornost. In nasvidenja.